Dobrodošli v novi epizodi podcasta Real Estate Academy. Naša današnja gostja je Špela Križanovski. Špela se ukvarja s prostorom, arhitekturo in s feng shuijem. Špelo bomo danes govorili o tem, kako v bistvu prostor vpliva na naše počutje in medsebojne odnose. Špela, dobrodošla. Lep pozdrav in hvala za vabilo. Dajva najprej začeti pri zelo preprostem, ampak zelo pomembnem vprašanju. Kaj je sploh feng shui? Feng shui je tradicionalna modrost, prihaja iz Kitajske, stara je res že več tisoč let. V bistvu pa tako poenostavljeno uči, kako lahko oblikujemo prostor, da nas čim bolj podpira. V tem vidiku se je od sodobnih znanosti najbolj približala okoljska psihologija. In mene te dve temi že kar nekaj časa zanimata, ker se mi zdi, da lahko to znanje zelo dobro uporabimo sploh kot arhitekti in dizajnerji, pa tudi uporabniki, običajni ljudje, da si oblikujemo prostore, ki nas res podpirajo v tem, kar želimo v teh prostorih početi. Zdaj, nek okoljski determinizem ne obstaja v smislu, da ne vem, če imate tečnega šefa, če boste pomaknili mizo, zaradi tega služba ne bo zdaj pa ratala sanjska naenkrat, ne, se morate pač s to situacijo soočati na drug način, ampak zagotovo pa lahko z premikanjem pohištva, z teksturami, z barvami, z oblikami vplivamo, kako v tem prostoru delujemo, koliko smo v bistvu učinkoviti v tem, kako hočemo početi. Zdaj, če bi zelo poenostavljeno povedala, ali lahko rečemo, da z interjerjem, premikanjem pohištva, tudi teksturami in barvami naredimo občutek oziroma vibe v prostoru, da je to tisto, kar ustvarja ta občutek prostora? Absolutno je to en velik del tega, kar ustvarja občutek prostora. Skratka, najprej mora sama funkcionalna zasnova prostora res kako postavimo pohištvo podpirati to, kar želimo početi. Recimo en konkreten primer je očesni stik. Če se želimo pogovarjati, moramo omogočati v bistvu očesni stik. Če delamo, recimo če oblikujemo čakalnico pri zdravniku, kamor pridemo ponavadi tako malo v stresu, nismo sproščeni, smo zelo introvertirani, razmišljamo o svojih izzivih. Tam bomo z sedeži, ki so postavljeni v vrsto, pravzaprav podprli to introvertiranost osebe, ki tja pride, ker se ponavadi, običajno se ne želimo pogovarjati z drugimi ljudmi v čakalnici, saj ne pred obiskom zdravnika. Zdaj, če pa organiziramo žurko doma, moramo pa v bistvu postaviti stole oziroma zofe tam, kjer se želimo družiti, tako da je mogoče očesni stik. Tako bomo v bistvu spodbudili ljudi, da vstopijo v nek pogovor, da v to družabno atmosfero razbudimo. Potem ogromno naredijo tudi materiali, recimo naravni materiali imajo svojo energijo, lahko temu tako rečemo. Pa tudi, kaj se dogaja v prostoru. Zato, ker tukaj pa mogoče feng shui malo specifičen v primerjavi z okoljsko psihologijo. Namreč prav, da to, kar se dogaja v prostoru, se tudi to energetsko strukturo prostora zapisuje. To pomeni, vsi imamo izkušnjo, da smo vstopili v nek prostor in se nam je zdelo tako ali v pozitivnem smislu, ali pa obremenjujočem. To so ponavadi prostori, ali ki imajo zelo bogato zgodovino, ali pa prostori, kjer so se neke zelo ekstremne situacije dogajale. Če si zamislite ali se spomnite, če ste vstopili v prostor, kjer je bil ravno kar nek hud prepir, tudi če je vse že pomirjeno, boste v bistvu začutili to vibracijo tega stresa v prostoru. In na ta način, ta mehki del, ali pa mogoče že malo meji na neko ezoteriko, čeprav je zelo pragmatično, v bistvu je to pravzaprav, to, kar se nam dogaja, oddajemo v prostor in to nazaj na nas deluje. V resnici nobene mistike v tem, to vsi doživljamo. Samo ta naša sodobna znanost mogoče še ni tako spretna v razlagi tega, v materialni razlagi tega, kako to funkcionira. To je zelo zanimivo, kar ste rekli, ker jaz imam recimo en specifičen primer, ko sem se jaz razšla s prejšnjim partnerjem in se je ta razhod zgodil v mojem stanovanju, sem zelo čutila močno potrebo potem, da spremenim prostor, vsaj v nekih malenkostih. Pač jaz sem v tistem trenutku prestavljala mize, zamenjala kakšne barve, odej pa poštre in sem res prav. Vsakič, ko sem prišla v svoje stanovanje, dokler nisem spremenila, sem se počutila, kot da je neka stagnantna energija noter.
In jaz sem pač to recimo zelo doživela, to, kar pač vi opisujete, definitivno bi rekla, da. Ampak že neke malenkosti naredijo razliko, ne? Pač v pretoku mogoče energije. V bistvu ključno je, da vi prelomite tisti vzorec, ki se odtisne. Zdaj to lahko naredite fizično z premikom pohištva ali detajli, tako kot ste vi. Neko spremembo je treba narediti. Včasih je dovolj, da greš do tiste omare, kamor si vedno samo na lagu in začneš metati stran, po domač povedano. Skratka, se lotiš enega čiščenja. Ti moraš v bistvu zlomiti ta prelom, presekati ta energetski vzorec, ki se je v tistem trenutku odtisnil. Tako da res tudi ta čiščenje, to sicer mogoče je bolj tema, bom rekla, naše dobe, ker včasih, zdaj smo preobloženi s predmeti, hiperprodukcija predmetov in tudi hiperporaba predmetov. Včasih so bili predmeti bistveno bolj dragoceni, dlje časa so z njimi živeli, tako da to je bolj tema te obloženosti zdaj, današnjega trenutka, ampak še vedno je v bistvu odlično orodje. Vedno, ko se vam zdi, to je zame vrhunski feng shui, ko se vam zdi, da ste zataknjeni v kakršnem koli smislu, ali da želite presekati z nekim preteklim dogajanjem, ali pa samo da stagnirate, da ste zataknjeni, je brez kakšne finančne investicije, če greš v neko preizpraševanje predmetov, ki te obdajajo, v bistvu poženeš kolesje. Zdaj tukaj to energetike, lahko je to čisto fizično čiščenje, ali pa tudi, če samo fajn fizično čistimo prostor, čist drugače zadihanje. Skratka, to sta dva zelo materialna nivoja, s katerimi se, ki jih vsi poznamo. Pa enostavno, vsak v bistvu lahko to implementira. Potem je pa še energetski nivo, ki imamo tudi več različnih tehnik na razpolago. V bistvu lahko rečemo, da čistimo z temi petimi elementi, ki jih pozna feng shui. In tukaj je potem, sem bi sodile, kadila, zvok, sol kot čiščenje zemljo, so ena taka poseben material. In to tudi zelo deluje, zelo se lahko takoj začuti druga energija v prostoru. Priporočam. Vi ste v svoji knjigi napisali en stavek, če se ne motim, ste napisali najprej mi oblikujemo prostor, potem pa prostor oblikuje nas. A bi lahko malo bolj konkretno povedali, kaj ste s tem mislili, na kakšen način konkretno mi oblikujemo prostor in kakšen potem način prostor nas oblikuje? Tako nek primer mogoče življenjski, če lahko date. V bistvu to je rek, ki ga pripisuje Winstonu Churchillu drugače. On je rekel, da najprej mi oblikujemo prostor in potem prostor oblikuje nas. Gre pa za to, da dejansko, tako kot sem prej omenila, okoljski determinizem ne obstaja tako per se. Mi smo tisti, ki na tak ali pa drugačen način enostavno ga oblikujemo sami ali s pomočjo. Samo da razloživa, če kdo ne razume okoljski determinizem, tukaj mislila to, da ne bo okolje kar določalo, kakšen boš ti kot oseba. Tako, v bistvu ne morete okolje 100% določiti. Ti si, kakršen si, lahko si bolj povezan ali pa harmonično, v nekem harmoničnem odnosu z okoljem ali pa manj. Takoj zaznašate, okolje podpira ali ne. Ne bo pa zdaj, če imaš neke težave, samo okolje lahko te težave namesto tebe rešilo, v tem smislu. Ali pa ne more biti okolje tisto, ki 100% povzroči, da si ti vedno optimističen ali pa vedno slabe volje, če karikiram. Zdaj, kako okolje vpliva konkretno? Zelo me je fasciniral takrat, ko sem študirala to okoljsko psihologijo, en primer, ki je bil, ko so raziskovali, kako recimo višina luči vpliva na način našega razmišljanja. Vsi smo verjetno že slišali, da če si hočeš dobro počutiti na delovnem mestu, se postaviš mizo v pozicijo moči. To smo verjetno že večkrat kje prebrali, zaščiteno zaledje, pogled na vrata, pogled ven, take stvari. Skratka, v poziciji direktorja v prostoru. Verjetno pa je nekoliko manj izpostavljeno, da tudi višina stropa recimo lahko vpliva, ali pa luči konkretno, lahko vpliva na način, kako vi rešujete probleme. Skratka, če imate neke konceptualne izzive, kjer morajo misli leteti, so v bistvu ugotovili, da če so te luči postavljene višje,
bolj rešujejo ljudje neke konceptualne probleme. Če morate se sfokusirati na nek detajl, nek zelo konkreten, detajliran problem, so bili pa boljši rezultati, ko so bile te luči spuščene nižje. Skratka, ena višina luči, ne bo zdaj pozicija luči naredila genija iz nekoga, ki pač nima neke kapacitete na nekem področju, ne? Ampak tukaj skratka moramo oddelati svoje delo, če rečemo tako, ampak zagotovo pa lahko okolje vpliva na nas, a lahko vse svoje potenciale maksimalno izkoristimo ali ne. Skratka, lahko nam okolje pomaga, da surfamo na valu, da v bistvu izkoristimo vse sile, ki nas obdajajo, zato da smo še boljši. Lahko moramo pa pač vse res oddelati, če smo recimo v nekem okolju, ki nas ne podpira v tem, kar si želimo, moramo pač mi svoje energije več vložiti v tisti rezultat. V tem je ta bom se rekla, šaram pravilnega branja in oblikovanja okolja, vsaj zame. Ker so bile po delovnem prostoru, kaj je lahko še v delovnem prostoru takega, kar nas ali črpa ali pa podpre? Recimo ena zadeva so luči, potem je postavitev mize, aj še kaj, kar bi izpostavili, da je pomembno? Ja, v bistvu pomembno so vse te senzorne zaznave. Skratka, vizualno je važno, kakšen tip ste kot karakter, a ste bolj ekstrovertirani, ali ste bolj introvertirani, koliko enih detajlov rabite, da je tista spodbuda ravno pravšnja. Nekdo, ki je zelo ekstrovertiran, sicer rad praviloma več zunanjih impulzov, so mu všeč bolj žive barve, bolj kontrastni vzorci. Tudi, če gremo na svet, več, da ne moti, če je veliko zvoka v prostoru. Nekdo, ki je introvertiran, pa v bistvu rad bolj umirjeno okolje, zato ker hitro doživi, bom rekla, preobremenjenost s temi zunanjimi impulzi. Na drugi strani pa lahko enemu ekstrovertiranemu neko preveč monotono okolje je premalo. In v bistvu se ne bo dobro počutil, ker mu bo enostavno premalo stimulacije. V bistvu, če izhajamo samo iz kreativnosti, v bistvu kreativnost podpira recimo naravni materiali, so raziskave pokazale, pogled v naravo, narava nas polni z energijo. Tudi, če imate konceptualne probleme, prostor, ki je polnozen, skratka, da lahko misli letijo, in če morate uporabljati domišljijo, če morate biti kreativni, je tudi fajn, da ni pohištvo šraufano na tla. Skratka, da ni statično, da lahko tista ekipa, ki ima nek brainstorming, lahko prosto preoblikuje pohištvo. Pa da je omogočen očesni stik. To so eni taki tople barve, čeprav za mentalno razmišljanje, recimo zelena pa modra sicer. Tako je v bistvu v šolah, ko smo imeli včasih zelene table, to je bilo sicer za kognitivno, za mentalno delo v bistvu optimalno. Skratka, če hočete, če imate kognitivno delo, bo rdeča barva kontraproduktivna zagotovo, ker je preveč vzvlečeno zven, ona spodbuja dinamiko. Če ste preveč fizično neaktivni, recimo, da želite spodbuditi ljudi, da hodijo po stopnicah, da uporabljajo dvigalo, je ena strategija, da pobarvate v bistvu stene v tople barve, v oranžne, rumene, skratka, da jih spodbudijo, da se gibajo, to spodbuja dinamiko. Če imate pa prostor, ki je preveč glasen in ga hočete umiriti, pa ne boste še stene rdeč pobarvali, ker bo preveč vsega. Ja, boste kar plezati začeli po stenah. Tako da tam pa pol uporabite mirne barve. Jaz vedno pravim, ni prav ali pa narobe. Vi morate razumeti, kaj želite, in morate razumeti, kaj v prostoru lahko to, kar želite, vas podpre, in potem uporabiti pravo orodje. V bistvu morate vi zelo individualno pogledati osebo, ko se odločate, kako bi njeno okolje oblikovali. Ja, če gre za osebno okolje, zagotovo so pa ene splošna pravila, ki jih v bistvu veljajo za vse. Tako kot recimo tam tistih lučeh, ki so jih omenila, ali pa očesni stik, pozicija moči. Tukaj v resnici ni pomembno toliko, kakšen podrobno karakter ima človek, ker v nekih generalnih situacijah zelo podobno funkcioniramo. So pa vedno posebnosti. Zdaj, če vzameva en konkreten primer, če se
neka oseba počuti v stagnaciji, oziroma da se počuti, da se ne premakne v življenju tako, kot bi si želela naprej in da se počuti nekako, kako bi rekla, upočasnega. Kaj lahko naredi v svojem prostoru konkretno, da pride ven iz tega občutka stagnacije, pa da se nekako začne bolj premikati naprej? Zdaj, jaz bi v bistvu povzela to, kar smo nekako že nagovorili skozi prejšnje vprašanja. Zagotovo en vrhunski začetek je, da pač res digneš rit iz kavča in greš čez svoje predmete in narediš eno tako čistko. To bo res to, mogoče se sliši tako pretirano, ampak to res deluje. To res deluje in v bistvu premakne nekaj in potem ko se enkrat začneš premikati, je bistveno lažje korakati. To če greš čisto počasi. Najtežje je on prvi začetek. Potem pa je zelo pomembno tudi, da ljudje v bistvu zavestijo, kaj je v resnici tisto, kar jih podpira. Mi živimo trenutno v eni taki družbi, ki zelo veliko da na zunanji izgled. So neki trendi, ki se pač pridejo in grejo, pa so tam nekje na sceni nekaj časa in v bistvu zelo hitro lahko pademo pod vpliv, da to je pa tako stanovanje, ki ga pač jaz moram imeti, zato ker pač da vsi imajo to oziroma to je v trendu. V resnici pa mi kot oseba to sploh ne resonira v taki meri z nami, da bi nas res podpirali. Predvsem govorimo o stanovanju. Stanovanje bi moglo biti tisto, kar je dom. Služba ali pa nekaj, kjer smo v odnosih, lahko tudi. Zelo nam je psihološko pomembno, da drugim sporočamo to, kar želimo, da si drugi mislijo o nas. In to v resnici delamo podzavestno in zavestno. Zdaj, če to uporabimo v primeru doma, se nam lahko zgodi, da sicer bo dom kot iz revije, ampak ne bo dom, bo stanovanje. V resnici se težko povežemo. Na drugi strani pa tam, kjer ljudje ne smejo personalizirati prostora, ker to je v resnici mi udomačimo na nek način prostor s tem. Recimo, sem se pogovarjala z ljudmi, ki delajo v takih zelo strogih korporativnih družbah, kjer imajo zelo determinirano, kakšna je podoba družbe in v resnici ne smejo slik zbirati na stene, ne nobenih osebnih predmetov imeti na delovnih mestih in v bistvu so bili zelo nesrečni. So rekli, da se počutijo, kot da so v zaporu. Čeprav so delali za vrhunske firme, dobro stoječe, sploh ne bi pričakoval. V bistvu je bila tista žalost, s katero so to povedali, mene prav presunila. Res. Verjamem, zelo verjamem. Tako da, recimo, to se mi zdi ena taka stvar, ki res bi se mogli zavedati tudi tako pač lastniki podjetij, kot tudi mi, arhitekti, da bi že ukorporirali v samo oblikovanje eno določeno mero personifikacije, kjer bi se lahko človek potem, imaš nek detalj, ki je variabilen in ga potem lahko oseba zamenja, zbere. Skratka, da lahko domači prostor vsaj na enem takem osnovnem nivoju. To se mi zdi zelo pomembno. Zdaj je zelo modern ta nek skandinavski minimalističen stil. Ne vem, sem ga pravilno poimenovala. Se mi sliči. Meni osebno se zdi sicer lepo, ampak tako zelo brezosebno. In to je pa zdaj nek tak trend, da je vse zelo nevtralno, čiste linije in tako dalje. Kako bi vi komentirali ta stil? Pa mogoče tudi, ne vem, imate kakšen komentar ali pa idejo, zakaj smo šli mi iz toliko neke bogate barvne palete tudi na kranslanosti, mogoče malo na momente na ta res čisti minimalizem. Kako vi to vidite? Mal je v bistvu pač stroka mora vedno, ali pa trend mora vedno ponuditi nekaj novega. Tako da to je recimo isto pri oblekah, tako v bistvu recikliramo. In potem, če se znajdemo v nekem stilu, ki je malo ekstremen, in večini ni všeč, smo potem lahko zelo nesrečni, če hočemo imeti v bistvu svoj dom prav v tem stilu. Zdaj, ta stil, ki ste ga omenjali, na en način združuje toplino, v bistvu prej, ko je bil še bolj hladen, zdaj se že malo toplil, bomo rekli, prihaja pomlad. Prej je bil ta minimalizem še bolj strog, še bolj hladen, še bolj distanciran.
z enimi gladkimi, sijočimi površinami, tako da zdaj vsaj prihaja malo teksture. No. Jaz mislim, da je to samo stvar ciklične menjave in da pač bomo še malo počakali in bomo prišli nazaj do barv. Ja, je pa tako, da tukaj je res priporočam, da v bistvu človek preizpraša sebe, res tako v miru. Ena taka zanimiva vaja je, da v bistvu zapreš oči in si najprej probaš zavohati in slišati svoj idealni prostor. Ne videti, ne takoj vizualno, ampak v resnici, kako diši ta moj idealni dom. Kaj slišim? A slišim ptiče, a slišim avtomobile in pomeni se mi nekje vmes to. No, skratka, a diši po, ne vem, je to spomin kave, ki sem jo pil pri babici, a ne, nekaj taki. Skratka, kaj greš čez vse čute in probaš potem na koncu tudi vizualizirati, ampak tukaj, ko greš res iz sebe, ne iz revije ali pa iz stila, lahko v bistvu še pravzaprav oblikuješ tiste elemente interjerja, ki res tebe hranijo. In potem probaš čim več tega pripeljati v prostor. Če bi spet pogledali ta skandinavski stil minimalističen, kakšnemu tipu osebe bi tak stil najbolj ustrezal? Je to neka oseba, ki je v nekem že notranjem ravnovesju in recimo ne rabi neke dodatne podpore okolja, ali je to oseba, ki rabi zelo organiziran, zato da nima notranjega kaosa, kaj bi vi rekli, za koga je ta stil, če čisto tako pogledamo, nekako enostavno. Zelo pavšalno. V bistvu to je nekdo, ki ne rabi preveč zunanje stimulacije, definitivno, zato ker nekdo, ki rabi veliko zunanjih senzornih impulzov, bo imel v bistvu bolj barvite prostore, več kontrasta, več enih raznolikih tekstur, več predmetov tudi. Tako da to prej nekje na sredi, ampak prej k umirjenosti. To pa neka moška energija, mogoče ta skandinavski stil, ne bi rekla? Ne, jaz ne bi to tako žensko-moško. Mislim, da smo tukaj lahko, ne glede na spol, na obeh točkah te premice. Zelo ekstrovertirani ali pa zelo, če to posplošitev uporabljam, to je samo en moment. Se pa definitivno vračajo, se pravi, iz tistega hladnega, se vračajo teksture, se vračajo barve počasi, ne na horuk. Mogoče bo pa samo tak flop, pa bomo naenkrat v vijoličastih stenah, v kontrastih. Tako smo se presenetili. Mene recimo zločno ne bi noben prepričal, to pa ne bi šlo. Greva še malo na to neko osebnost človeka. A je kaj v prostoru, kar lahko izda čustveno stanje trenutno, ne vem, preferenco, res pač nek pač osebni vtis človeka, pa predvsem njegovo trenutno stanje. Kaj je tisto, kar moramo pogledati v prostoru, da to vidimo oziroma ugotovimo? Zdaj, če govorimo o trenutnih stanjih, bi pomenili, da ta oseba bi res mogla skozi updatati ta svoj prostor, zato da bi mi trenutno stanje lahko prebrali. Drugače pa najbolj nekako odtisnemo osebnost skozi kakšne dekorativne predmete, skozi izbiro slik. Skratka, ne kavča ne menjamo vsak mesec glede na svoje razpoloženje, ker enostavno je to iracionalno, pa tudi naše stanovanje ima praviloma nek globalni stil, dokler ga potem ne prenovimo, ampak skozi z nekimi detajli lahko to spreminjamo. Zagotovo se pogleda slike, pogleda se tudi red v prostoru, eni živimo v bolj preobloženih okoljih, bom temu tako rekla, eni pa v zelo pospravljenih, zelo nadzorovanih, zelo discipliniranih. Zakaj pa imajo radi eni red, eni pa ne red? To spet izvira iz te, kaj nas podpira in kaj nas spravlja v stres. Zdaj, nekdo, ki je zelo introvertiran, bo imel hitrejše senzorno preobremenitev in tudi ima eno potrebo po nadzoru praviloma, in v bistvu se to izraža tudi skozi zelo nadzorovan prostor, lahko temu rečemo. Nekdo, ki je bolj easy going,
bolj ekstrovertiran, te stvari niso prav visok na pač lestvici vrednot, ne, bo imel mogoče malo bolj sproščeno, malo bolj razmetano, bolj naloženo. Ne. In zdaj, če se najdeta dva partnerja, ki sta zelo raznolika, ne, kar tudi ni tako redko, morata najti nek kompromis, ne, skratka, eno srednjo mejo, in to pa tudi pokaže neko zrelost odnosov v končni fazi, ne, da en ne prevlada povsem nad drugim. Ne. Skratka, neko srednjo mejo, s katero lahko oba potem živita, no, funkcionira. Da obima dom, no, da se oba dobro počuta. Jaz sem pomislila name pa na mojo mami v bistvu, ker jaz sem po naravi introvert in absolutno zahtevam kontrolo nad prostorom in sem zelo živčna, če je karkoli. Ne, na samem mestu. Moja mama je pa zelo sproščena oseba, zelo je tako ognjen človek, no, in njo pa pač to ne zanima in ima tudi pač zelo velik stvari. Točno to, ker v bistvu tudi za delo, ne, recimo za kreativno delo, ne, mi rabimo eno določeno mero senzornih impulzov, ker rabimo iztočnice. Iz belega papirja štartati se da, so osebe, ki jim to zelo odgovarja, ne, bel prostor, sterilen in v bistvu vse črpajo ven iz sebe, ne. Ampak te so definitivno v mašini. To je Steve Jobs ali Elon Musk, da je možno. Večina nas rab neke, ali pa lažje začne z nekimi iztočnicami. Tako nek nemer v prostoru mora biti, ne sme biti preveč sterilno okolje, sicer moramo spet vse iz sebe ven, ne. Tako da nekje začnemo in potem pletemo zgodbo. Zdaj, jaz sem vam poslala tlorisnega stanovanja pa video posnetek. Tlele bom v videu dala še par slikic, da gledalci tudi vidijo. Vi ste si to pogledali. Kaj bi moje stanovanje lahko sporočalo o meni? Kaj bi vi rekli o mojem stanovanju? Glede na videno, seveda. V bistvu zelo je zračno, zelo je prostorno, ne. To je prva stvar, ki jo nekako tako zaznaš, ne, ker je namensko tako. Super. Drugače mi je pa, v bistvu mi je bilo zanimivo, da kombinirate raznolike stile, ne, tako, ali res delate kolaž zavestno, ali pa se ne morate čisto odločiti, da ste bolj pri tradicionalnem stilu, ne, ali bi malo bolj moderno. Ne moram se odločiti. No, to je recimo zelo, nekako se razbere, ker zelo raznolike, v bistvu tako kot, no, da vidim, kako mi tako sede. Tako da tudi recimo v spalnici mi je bilo zanimivo, ker je sicer zelo izčiščena, minimalistična, ampak potem so te detajli, ki so zelo topli. Jaz sem balogec. Tako v bistvu taka zanimiva kombinacija. Je pa mogoče neizkoriščen potencial, da luči imate zelo zadržane, ne? Razen nad tem otokom, ki ga potem nekako scentrira, prostor je zelo katedralen, ne? In v bistvu mogoče rab malo, da mu dodate kakšno strukturo, da vas bo vam dal še večjo moč lahko nazaj, no? To tako na hitro. Zdaj, en zelo konkreten komentar, ki ga jaz dobim za moje stanovanje, je, da ljudje pridejo not in se tako umirijo, da nekako zaspanjirajo. In to je tudi moj problem. Jaz sem vam rekla, da moj problem je, ker moje stanovanje je zame barlogec, kjer se jaz napolnim z energijo, ampak nimam tiste res pač motivacije, da bi nekaj pač res naredila, da bi imela energijo noter. Ne? Nekako samo za regeneracijo. In me zanima, če vidite kaj v prostoru, zaradi česar meni pač moj prostor dejansko uspava, pa kaj bi jaz lahko konkretno naredila, brez da čisto spremenim prostor. Pa pri tem bi še dodala, da sem zamenjala pred kratkim sliko, to sem vam tudi rekla, prej sem imela svetlo modro, zdaj sem jo dala v zlat okvir z nekim rdečim detajlom in neko razliko sem že sam zaradi tega opazila, recimo. Ja, vedno je problem, ko v bistvu živi, ko se regeneriramo in probamo biti zelo proaktivni v istem tipu prostorov. To je po moje v bistvu izvorni izziv, zato ker sta tudi dve dejavnosti, ki sta zelo raznoliki. Pa eni rabite eno umirjeno sceno, to, kar vam vaše stanovanje tudi daje, vas umiri in vas v tem podpira, ko pa rabite več dinamike, pa v bistvu tega senzornega inputa verjetno zmanjka. Tako da zdaj, ker je prostor v bistvu en, v katerem
delate oboje, ne, na nek način, bi bila najlažja rešitev, mislim, najlažja. Bi bilo mogoče zanimivo poskusiti, da oddelite en del, recimo ta vhodna veža je zelo velika, ne. Mogoče bi lahko testirali, da si tam oblikujete nek delovni kotiček, ki ga tudi oddelite od vhoda, tako da ne bo na udaru vhoda, absolutno ne, kot ena ločena soba dodatna, ne, ki jo malo bolj dinamično opremite. Pa boste videli, če vam bo to v bistvu, pa predvsem pa, ko boste stopili noter, boste stopili v funkcijo, ok, zdaj pa delam. In ko boste zaprli vrata, boste šli v ta svoj prostor, ki vas pomerja in boste res tam lahko 100% sproščeni, tam pa 100% kreativni. Ne? Če ste pa v enem prostoru, je pa potem spet iščete morate ustvariti nek kompromis, ki bo mogoče malo preveč za počivanje, ne? Pa mogoče malo premalo za delo. No? Jaz bi raje probala, ali pa da menjate prostore. Ne? Mislim, da danes lahko samo z računalnikom upravimo ogromno dela, tisti, ki imamo tak tip dela. Ja. Tako da, bilo mi je zelo zanimiva, mi je bila izkušnja, ko je ena moja študentka delala za diplomo stanovanje za pisateljico, realno, eno, ki jo je spoznala v tujini, ko je bila na izmenjavi. In v bistvu tam je bil brief, da vsi prostori morajo imeti kotiček za pisanje. In v bistvu je v kopalnici imela, ker je v bistvu v vseh prostorih je moralo biti možno pisati knjigo. Ona je v bistvu tako funkcionirala, s tem si je dajala, če to zanaliziraš nazaj, nek kreativni push, da je menjala prostore. To je tisto, kar smo prej govorili, da moraš prelomiti en vzorec. Če imate vi v dnevni sobi zelo odtisnen ta počitek, boste pa v bistvu težko, ali pa toliko več energije nabili. Ne moram, nič narediti. Ja, vse logično, no? Razen če je kavč pač ful dinamičen element, pa vas bo pa spodbujal v tem. Ne? Tako da menjati prostore, recimo sploh, če imamo sam računalnik, iti sploh nekam čist drugam, ne? Kar lahko greste, ne? Je tudi en tak super inštrument ali pa orodje, ki ga lahko. No, ko so jih pri temu, jaz se zelo veliko z računalnikom premikam okrog za delo od doma in recimo tudi današnja lokacija snemanja ni na ključe. Jaz sem zelo pogosto prihajam, v bistvu me kar že pozna osebe, no, sem to kredna stranka. In iz zelo specifičnega razloga, ker jaz, ko sem pridem, mi da pa kombinacijo tega, da se počutim prizemljeno, ampak hkrati pa imam energijo za delo in predvsem tudi kreativa mi dela, ampak ne na način, kot recimo doma imam včasih tako, da imam veliko idej v glavi, ampak je zelo kaotično, oziroma jih ne znam zasidrati. Tukaj jih pa zelo zasidram in se zelo umirjeno, hkrati pa zelo spodbujeno počutim. A bi vi kaj izpostavili, kar pripomore k temu mojemu občutku v tem prostoru? Ja, en vidik je, oba te dva prostora, vaš dom in ta sta zelo prostorna. Ima ta, jaz te upravim tak, malo katedralen vtis, misli lahko letijo, tukaj zelo podpirata kreativnost. Bistvena razlika, to, kar sem že prej omenila, je, da ta prostor je bistveno bolj strukturiran. Ni samo dvorana, ampak je tako, ima neke kontraste, ima neka sidra, tako kot ste sami rekli. In to potem pomaga tudi človeku, da lažje se osredini in sidra neke stvari. Tako da, kot sem prej izpostavila, neizkoriščen potencial vašega stanovanja je raje v tem, da ga mogoče strukturirate, da date neka sidra, tako čisto, ker je pa prostor velik, je pa to vedno izziv, da vam bo v bistvu vas podprl tudi v tem vidiku. Drugače pa tukaj v Spledniku, v tem golf klubu, ta naravni material, les, je v bistvu res odličen za kreativnost, spodbuja kreativnost, pogled v naravo, drug element, ki zelo spodbuja kreativnost. Pa svetlo je, jaz sem opazila, da mi zelo pomeni, da je svetlo. Ja, svetloba, sploh naravna svetloba. Meni je bilo fascinantno, ko sem brala te študije,
ki so nekako opisovali ljudi, da funkcioniramo na enak način kot vešče. Mi smo, ali malo se čudno sliši, ampak nas prav naravna svetloba nas privlači. To pomeni, recimo tam je bilo tako rečeno, da študenti, ki sedijo v predavalnicah bližje oknom, ne, bodo v bistvu imeli kar boljše ocene kot tisti, ki nekje v zadju tam sedijo. Skratka, res prav vpliva ta naravna svetloba, tako merljivo na nas, bi lahko rekel. Ne. Tako da ja, ta možnost tehnološka, ki jo imamo danes, da imamo velika okna, ne, da spustimo noter naravo, da spustimo noter svetlobo, to je v primerjavi s tistimi majčkimi okenci, s katerimi so operirali včasih, je neprimerljivo. No. Se strinjam. Ampak zakaj pa, recimo, jaz poznam veliko ljudi, pa rekla bom, da so večinoma moški, ki si pa zelo radi lepo roleto dol dajo, pa so v temni v svojem stanovanju. Kaj pa je tukaj razlaga, je kakšna sploh? V bistvu odvisno spet, kaj rabiš. Ne? Če rabiš ti občutek varnosti enega brloga. Jasno so introvertirani vsi ti. Ja. No, se to je to. V bistvu ti ena velika izpostavljenost postavce pred izložbo, rečemo temu, tudi sebe izpostaviš. Ne? In če nisi tip, ki bi se pri tem dobro počutil, ne, ti bo to stres. Bo sicer lepo, ampak nekako idealna pozicija je, da si ti tako malo v zaščitenem položaju, še stropje malo nižji, gledaš pa v nekam v odprto. Ne? Skratka, si v svoji, ne zdaj jamici, ampak ja, si v zelo zaščiteni poziciji, ne? Imaš pa hkrati nadzor nad prostorom, ne imaš to vetuto, misli lahko vetuto. Ja, mene oni bolj spominjajo kar na tiste živali, ki grejo v bistvu v neko skalo noter najdeti, pač res tisti najbolj varen kokonček, temno, noben me ne more noter videti, tlele sam je mirno. Očitno preobremenjenost sicer in v bistvu potreba po regeneraciji. Aha, ja. Ker ti na ta način tam, kjer se res počutiš varnega, karkoli zdaj že to je za posameznika, tam v bistvu se lahko potem zregeneriraš optimalno. Te ne stane več energije, ampak lahko v bistvu to energijo spet zgradiš svojo moč noter. Prej sva malo omenili, da imajo pari lahko pogosto malce nekompatibilne okuse. Ne? A imate mogoče kakšen konkreten primer, kako se ta nekompatibilnost ali pa razlika v okusih za prostor kaže v prostoru? Kaj je recimo mogoče najpogostejše jabolko spora, pa kje ste vi opazili, da se nam hitreje zatakne? Zelo različno. V bistvu pri delu z strankami, recimo kot projektant, zelo hitro opaziš, da imajo mogoče različne želje po stilu in tukaj se morajo pri tem malo poenotiti, iskati nek kompromis. V resnici so te situacije pravzaprav zelo zanimive, ko si ti kot nek opazovalec, ene vrste mediator med dvemi, ki šele iščeta nek common ground, rečemo temu. Drugače pa recimo tudi prej ste tudi omenili slike, tudi pri motivih slik se lahko vidi velika razlika. In tukaj je potem spet treba najti ali kompromis, ali pa da imaš tiste slike, ki nekomu niso všeč, da jih ima drugi partner v nekem prostoru, ki ga več uporablja on. Generalno bi pa jaz rekla, da slike, ki jih imate na stenah, velja za oba partnerja, vas morajo polniti z energijo. So zelo pomembne. Jaz se tukaj ne bi mogla prilagoditi. Tako da, mislim, če je slika zelo dragocena, zelo ima veliko vrednost, pa je motiv pač depresiven, bi jaz tako sliko dala, ne vem, v banko, trezor, ali pa nekam na varno, zagotovo pa ne bi vedela na steni. To je pol v bistvu finančna naložba. Ni pa nekaj, kar ti dviga energijo. V bistvu vsi predmeti, s katerimi se obdajamo v stanovanju, sploh v domu, v pisarni so mogoče mačka drugačna zgodba, morajo biti taki, da nam dvigajo energijo, da nas v bistvu polnejo, drugače ravno kontra, to, kar si želimo za dom. Tako da je tudi v tem smislu super iti čez predmete, ki jih imamo, čez slike, čez dekorativne predmete in se v bistvu vprašati, ali sem to še jaz, ali sem se mogoče spremenil, ker mi se spremenjamo. Te naše preference v bistvu evoluirajo, pač se spremenjajo tudi v različnih fazah življenjskih, če različne potrebe, bolj dinamični, manj dinamični, ne rabimo več miru ali pa več dinamike. Tako da ja, ta pregled okolja in tak cikličen je zelo priporočljiv.
Ena gospodična oziroma gospa je povedala zelo dober nasvet, kako sta ona dva svoj različen okus za slike in estetiko rešila. In je rekla, da on je lahko sicer zbral slike, ampak ona mu je povedala barvno paleto. Aha, super. To je bilo super. Super. Ja. Ker recimo jaz pa bom rekla, poznam primer, no, ko bi gospodič rad imel slike v zelo črno-sivih odtenkih, gospodični pa to zelo ne paše, ko bi imela pa svetle, zlate in tako barve. Nikako ne gre. Ne gre tako. Da ta rešitev tukaj recimo bi bila, mislim, je kar pametna, taka življenjska. En način je tudi, da v bistvu da naredite, slika, ki je izpostavljena zelo na neki prazni steni, je še močnejša, njena moč večja. Če se pa v bistvu naredi nek kolaž, zelo raznolikih slik, pa v bistvu te posamezne poudarke malo umiriš, tako. In tudi potem ima vsak od partnerjev možnost, da fokusira bolj na tiste slike, ki pač njega podpirajo, pa nekako še vedno. Ja, to so različne strategije, kako pridemo na to. Zdaj, če greva do spalnice, a so kakšne zadeve, ki lahko spodbujajo ali pa ubijajo spolno energijo v spalnici? V spalnici je tako približno, kot smo prej govorili, o prostoru, ki je hkrati dom za počitek in delovni prostor. Spalnica tudi na nek način nas more regenerirati, nam more biti v bistvu umirjena, da nam daje, da se v bistvu lahko spočijemo v njej. Za intimnost pa rabimo en nivo dinamike. Zdaj spet ne bomo spreminjali dekoracije v spalnici, ne vem, stalno, ampak lahko pa to recimo naredimo svetlobo. Svetloba je en tak moment, kjer lahko zelo to dinamiko nadzirano jačamo ali jo pa v bistvu umirjamo. Tako da v bistvu žarnice v spalnici, saj nekatere luči v spalnici bi bilo super, da so na potenciometru, da imajo možnost tega fine tuninga. Potem je tudi zelo pri lučeh je fajn, da je ta svetloba posredna, da vi ne vidite vira, da vi ne vidite žarnice, da v bistvu je taka mehka, da daje sence. Pa ravno prava mera dinamike za intimnost. Zdaj, ne vem, javne hiše povezane z intimnostjo so intenzivna, rdeča, to je malo tako ena skrajnost, strast, ja. To bi bil ogenj v teh mentalnih fazah od feng shuija. Zdaj, verjetno bo pa večina se bolj našla v enih malo bolj umirjenih, mogoče bordeaux odtenk, taki malo bolj, še vedno dinamični, ampak malo umirjeni. Je pa tukaj tudi jasno neka individualna preferenca, zagotovo pride do izraza. Omenili sva že par elementov, torej les, ogenj, zrak, voda, ali so še kakšni elementi, ki so v bistvu pomembni? 5 jih je. Feng shui pozna 5 elementov, les, ogenj, zemlja, kovina, voda. In potem voda spet gre nazaj v les. In to pravzaprav niso toliko materialnosti, niso mišljene tako materiali, ampak bolj energetski vzorci. Zato, ker vsak od teh opisuje en določen tip energije. Zdaj, ogenj je tako zelo dinamičen, gre na vse strani, težko ga je kontrolirati. Voda je umirjena, tiha, ampak vedno pride do konca. Ona bo vedno prišla na cilj. Tako v tem smislu so ti elementi, opisujejo te vzorce, tipe, in z njimi v bistvu operira večina teh tradicionalnih znanj v teh kitajskih vedenjih, uporabljajo se pa tudi v feng shui. Pa so kakšni elementi, ki so boljši za medosebno dinamiko para? Recimo, da je pač prav za nek medosebni odnos boljš, da je več tega pa tega elementa, ali je to res čisto nekako po okusu? Ne, to je v bistvu individualno, zato ker tudi oseba ima vseh teh 5 elementov ali 5 elementarnih stopenj. En je praviloma bolj izrazit, in potem se v bistvu da zdaj tudi stanovanje glede na ta element opremiti. Zdaj pri lesu recimo so to naravni materiali, veliko nekih rastlin, stebričasta oblika in tako naprej.
Lahko pa tudi pogledamo, kaj sta partnerja. Ne? Pa recimo potem če sta v dinamičnem razmerju, recimo da sta voda pa ogenj. Tudi horoskope gledamo. To govorimo glede na letnico rojstva, glede na dan rojstva, glede na uro rojstva. Skratka, neka rojstna karta na podlagi 5 elementov. Obstajajo take poenostavljene variante, pa tudi malo bolj kompleksne, tisti se reče 4 stebri usode. Ker ni nujno, da vaš letna faza tista, ki dejansko prevladuje v vaši osebnostni sliki. No? Ampak ponavadi gledamo tega letnega in potem vidimo lahko, da sta oba partnerja v 2 različnih oziroma dinamičnih in lahko potem, predvsem mogoče v spalnici, kjer imamo čim bolj umirjeno neko sceno, upeljemo tega posrednika vmes, ki manjka. Pri lesu in pri vodi in ognju je to recimo ravno les. Kaj zdaj to pomeni konkretno? Ali neke zelene rastline večje v spalnici, lahko je neka slika, ki ima tak močen zelen motiv, lahko so naravni materiali, posla iz naravnega mesnega lesa, v tem smislu. Moje stanovanje ste rekli, je zračen? Je zelo zračen, prevladuje, jaz bi rekla, prevladuje v resnici kovina. Kovina? Ja, kovina, ker je zelo velike te bele, tako splošno, zelo velike bele. Ogledalo igre je zelo, na začetku jih imate, se drugače v resnici nimate. To pripada vodi, tudi kovini, te refleksne površine. Kot barvno definitivno prevladuje svetla, bež, bela. Potem imate pa posamezne poudarke, ki so leseni. Ampak tako kot pa ta katedralna oblika, še najbolj nekako bi jaz rekla pripada v resnici tudi kovini. Kovina je kupola. Ja, tako da in kovina je taka mal, je lahko hladna, distancirana. Jaz to ne maram. Kako bi pa lahko recimo več ognja vnesla, ampak z nekimi malenkostmi še? Ogenj je skozi svetlobo, skozi luči, skozi tipe luči, predvsem priporočam toplo svetlobo, ne hladne, skratka to 2000-3000 K. Ta spodbuja druženje, spodbuja spomin, v bistvu res deluje v večini vidikov deluje pozitivno na proste odnose. Potem lahko tudi z dinamičnimi oblikami. V bistvu bolj, ko so oblike špičaste, bolj je to ogenj. Da ni zaobljena. Ja, da ni ena najbolj direktna stvar je rdeča barva, v različnih odtenkih, ampak ta je res tako zelo močna. To je treba zelo previdno. Zato je meni to pomagalo, verjetno že samo neka slika, malo rdeča, ampak mi že spremljamo tako naredila. Ali pa bolj špičaste oblike so tudi, to je v bistvu ogenj, to je ta dinamika. Zdaj, za nekoga, ki je čisto na začetku te feng shui poti, kaj bi priporočali, kaj naj na začetku se vprašajo, pa s čim naj se na začetku, kako naj se začnejo s tem ukvarjati? Kakšna je začetna pot do tega za enega amaterja? Jaz se ne bi tega lotila zelo drugače, kot če poznam feng shui ali pa v resnici, če ga ne poznam. Ključno, tisto, kar sva že omenili danes, je, da predvsem raziščete, zelo iskreno se preizprašate, kaj je to, kar vi potrebujete, kaj je to, kar vam daje energijo. In potem pač naredite plan in počasi korakate proti cilju, do svojega sanskega interierja. Kako pa naj nekdo konkretno ve, kaj mu zares paše, pa kaj ne? Nekdo, ki sploh ni toliko v stiku sam s sabo. Recimo nekdo, ki je v rahlo neuravnovešenem stanju, se mi zdi, da tudi mogoče ni toliko v stiku s tem, kaj si sploh želi, ali imam to napačno percepcijo. Jaz mislim, da če se vsak loti tiste vaje, ki smo jo omenili že prej, da zapreš oči in si zamišljaš, kako diši tvoj. Skratka, ne mental, v bistvu izhajaš iz sebe, iz intuitivnega dela sebe, ne iz unga družbenega jaza, če rečemo temu. In v bistvu si zamisliš, kako diši tvoj dom, kaj vohaš. Si v svojem idealnem domu, kaj vohaš, kaj slišiš. Kakšne so ti barve? Skratka, ne da vključiš mentalno, ampak bolj poslušaš vtise, ki prihajajo. Če si res iskren, če to ni zdaj performance za nekoga, ampak res
se pogovarjaš sam s sabo iskreno, ne, verjamem, da bojo splavali tisti vtisi, tisti elementi, ki ti bojo pomagali dobiti eno sliko, kaj je res tisto okolje, ki te podpira. Jaz sem zdaj tako na hitro pomislila in moja odgovora sta bila, da diši po cvetju, pa svežem zraku, slišam pa reko, pa ptičice. Skratka, nekje v naravi si, ne? Nisi v mestu. No, sej. Mislim, to ni neka huda filozofija, da bi mogel zdaj imeti doktorat, da ugotoviš, kaj ti paše. V resnici moraš samo utišati te vtise, ki jih dobivamo od odzunaj, to je lepo, to moraš imeti, to je danes modern. To je treba v bistvu utišati, pa nekako probati najti odgovor ali pa te slike, vtise znotraj sebe. Pa če bi nekako povzeli za nekoga, ki je na budžetu in si ne more prvoščiti res veliko investirati v optimizacijo prostora na tak način, kaj bi bile kakšne recimo 3 najpomembnejše stvari, ki lahko naredijo za boljši občutek po prostoru? V bistvu ni nujno zdaj en velik budžet tisti, ki vam bo naredil dom iz stanovanja, ne? Ampak je včasih tudi investicija v lastno delo, ne? Skratka, da se vi lotite in nekaj fizično naredite v tem stanovanju in prebarvate stene nekaj. S tem tudi se povežete s stanovanjem. To je en tak krasen način domačitve stanovanja, tako kot prej omenjeno čiščenje. Ne? Drugače pa je fajn investirati v posamezne kose, ki dajo v bistvu glavno noto stanovanja. Po mojih izkušnjah je recimo so luči en tak moment, v kjer se splača investirati, ker so tako kot nakit, ne, po obleki. Imate lahko zelo umirjen ali pa zelo običajen ali pa več posebnega ostalo v nekem normalnem budžetu, ne, in v bistvu investirate v en kos, ki je močen, ne, ali pa v eno sliko, ki je močna. Ne. Skratka, zberete strateško tiste elemente v vašem stanovanju prvič, ki so vam pomembni, ne? Zdaj so to, mogoče so vam luči nepomembne, pa so vam slike pomembne, no? V tem smislu, no? Ali pa neka dekoracija, kaj ste. Skratka, zberete ta element in res tistega naredite optimalnega. In to bo dalo eno tako generalno noto, lahko celemu stanovanju, brez enega blastnega vložka. Mislim, dramatičnega vložka. Zdaj pa za konec, če bi mogli samo eno najhujšo napako, ki jo ljudje delajo pri oblikovanju prostora, izpostaviti, kaj bi izbrali in zakaj? V enem stavku to, da ne poslušajo sebe. Definitivno. Zato, ker to, da nas lahko sploh prostor podpre, je osnova tega, da poznamo sebe, da vemo, kaj nas podpira, ne? Da se poslušamo. No? Pa mogoče še ena stvar, da mogoče ljudje vendarle, okolje je zelo pomembno, definitivno vpliva na nas. Ampak tisti glaven vir veselja ali pa enega zadovoljstva v življenju smo vedno mi sami. In če nekako se pripijemo do spoznanja, da je z nami vse v redu in da itak že vse imamo, da ni treba nič dodati, da bi bili super, ne? Je to ena taka dobra začetna pozicija, lotiti se česarkoli. Super. Najlepša hvala. Zdaj, Špela je za nas pripravila tudi kratek izsek iz njene knjige. Link bo v opisu v videu, tako da si ga lahko naložite. Ta priročnik je res zelo veliko konkretnih praktičnih nasvetov, kako se lahko lotite oblikovanja prostora. Tako da hvala, Špela, da si to za nas pripravila. Jaz sem prebrala in mi je pač res zelo prav prišlo. Mi se pa gledamo v naslednji epizodi.